polarni vlak. Napisal in narisal Chris van Alsburg. Nekoč, pred davnimi, davnimi časi, sem na božični večer mirno ležal v svoji postelji. Rjuhe pod menoj se niso niti premaknile in celo dihal sem počasi in tiho. Prisluškoval sem namreč glasovom noči. Upal sem, da bom zaslišal glas, za katerega mi je prijatelj rekel, da ga nikoli ne bom slišal. Zvonček z božičkovih sani. Božička ni, je trdil prijatelj. Jaz pa sem vedel, da se moti. Tisti večer sem slišal mnogo različnih glasov, nisem pa slišal zvončka. Mojo sobo je napolnilo sikanje pare in škripanje zavor. Pogledal sem skozi okno in zagledal vlak, ki se je ustavil prav pred našo hišo. Zavit je bil oblak pare in snežinke so narahlo padale nanj in na svet okoli njega. Na odprtih vratih vagona je stal sprevodnik. Iz žepa je potegnil veliko uro na verižici in pogledal proti oknu moje sobice. Nataknil sem se copate in haljo ter stekal po stopnicah iz hiše. Stopite, je zavpil sprevodnik. Pohitel sem k njemu. No, greš z nami? Je vprašal. Kam? Sem se začudil. Na severni tečaj, seveda, mi je odgovoril. Tu je vendar polarni vlak. Ponudil mi je roko in me potegnil v vagon. Vlak je bil poln otrok v pižamah in spalnih srajčkah. Peli smo božične pesmi in se sladkali s piškoti z lešnikovo kremo. Pili smo topel kakav, gost in sladek, kot raztopljene čokoladne palčke. Mimo oken so v daljavi bežale migetajoče luči mest in vasi, polarni vlak pa je vedno hitreje drvel proti severu. Kmalu pa luči ni bilo več videti. Potovali smo skozi mrzle, temne gozdove, kjer so se potikali volkovi in zavijali v noč, kjer so belorepi zajčki bežali in se skrivali pred vlakom, ki je grmel skozi neskončno belo divjino. Vzpenjali smo se na gore tako visoke, da bi skoraj lahko dosegli mesec. Toda polarni vlak se ni ustavljal. Hitreje in hitreje smo brzeli čez vrhove in doline, gor in dol, kot vagonček na toboganu. Gore so se spremenile v griče, griči v zasnežene poljane. Prečkali smo neobljudeno puščavo, ki jo je v svoje spone vklenil led. Veliki polarni ledeni rt. V daljavi so zamigljale luči. Bile so kot luči čudne neznane ladje, ki plove po zamrznjenem morju. Tam je, je rekel sprevodnik. Tam je severni pol. Severni pol. Ogromno mesto, čisto na koncu sveta. S tovarnami, v katerih izdelajo vse božične igrače. Škratov najprej sploh nismo videli. V mestnem središču se zbirajo, je povedal sprevodnik. Tam bo Božiček dal nekomu svoje prvo darilo. Kdo ga bo dobil? Smo hoteli izvedeti. Enega med vami bo izbral, je odgovoril sprevodnik. Glejte, je vzkliknil nekdo. Škrat je! Na stotine jih je bilo.
Ko se je naš vlak približeval središču severnega pola, je lahko vozil le še zelo počasi. Toliko je bilo namreč na cestah Božičkovih pomočnikov. Ko ni mogel nikamor več, smo se ustavili in zlezli ven. Prerinili smo se skozi množico do roba velikega odprtega trga. Prav pred nami so stale Božičkove sani. Severni jeleni, upreženi vanje, so bili vznemirjeni. Vzpenjali so se, se postavili na zadnje noge, poskakovali in z njimi vred so poskakovali in zvončkljali srebrni zvončki na vpregah. Čarobni zvok je bil to, česa takega še nikoli nisem slišal. Na nasprotni strani trga so se škratje razmaknili in pojavil se je Božiček. Sprejelo ga je navdušeno vzklikanje in pozdravljanje. Namenil se je naravnost proti nam, pokazal name in rekel: "Tale bo tisti." Zlezel je na svoje sani in s prevodnikovo pomočjo sem zlezel za njim. Sedel sem v Božičkovem naročju in vprašal me je: "No, kaj bi rad za Božič, fantek?" Vedel sem, da si lahko izberem karkoli. Toda tistega, kar sem si najbolj želel, ni bilo Božičkovi velikanski vreči. Tisto, kar sem si želel bolj kot karkoli, je bil en sam srebrni zvonček z Božičkovih sani. Ko sem povedal, kaj bi rad, se je Božiček nasmehnil. Objel me je in ukazal najbližjemu škratu, naj odreže en srebrni zvonček z jelenje vprege. Škrat je izpolnil njegov ukaz in mu dal zvonček. Božiček je vstal, visoko dvignil zvonček in zaklical: "Prvo Božičkovo darilo." Polnoč je bila ura, ko so škratje zavpili, da se strinjajo. Božiček mi je izročil srebrni zvonček in skril sem ga v žep svoje halje. Sprevodnik mi je pomagal s sani. Nato je Božiček poklical jelene po imenih in počil z bičem. Vprega je potegnila in zaplavala v višave. Še enkrat je zaokrožila nad nami, potem pa izginila v mrzlem polarnem nebu. Ko smo se vrnili na vlak, so vsi otroci hoteli videti srebrni zvonček. Segel sem pon v žep, toda vse, kar sem otipal, je bila luknja. Zvonček z Božičkovih sani sem izgubil. "Stecimo ven in ga poiščimo," so predlagali otroci. Ampak vlak je potegnil in premaknili smo se. Odpeljali smo se proti domu. Nisem in nisem mogel preboleti izgube. Ko je vlak pripeljal do mojega doma, sem se žalosten poslovil od otrok. Še dolgo sem stal na pragu in jim mahal slovo. Sprevodnik je nekaj zaklical za odhajajočega vlaka, pa ga nisem slišal. "Kaj?" sem zakričal. Z dlanema ob ustih je zaklical glasneje: "Vesel Božič!" Polarni vlak je predrljivo zapiskal in izginil v megleni daljavi. Na Božičkovo jutro sva moja mala sestrica Sara in jaz odpirala darila.
Mislila sva, da sva odprla že vsa. Tedaj pa je Sara za dreveščkom zagledala še čisto majhno škatlico. Moje ime je bilo napisano na njej. In v njej je bil srebrni zvonček. Srebrni zvonček in sporočilo. Tole sem našel na sedežu svojih sani. Zaši luknjo v žepu. Podpis B. Stresel sem zvonček. Tako lepega zvena nobeden od naju še nikoli ni slišal. Moja mati pa je rekla: škoda. Ja, je dodal oče, počenje. Ko je zvonček zazvenel, moja starša nista slišala niti glaska. Davno nekoč je večina mojih prijateljev dobro slišala srebrni zvonček. Toda leta so minila in njegov glas je bil zanje vse tišji. Celo Sara je nekega božiča ugotovila, da njegovega čarobnega zvena ne sliši več. Zame pa, čeprav sem že star, srebrni zvonček še vedno zvoni. Kot zvoni za vse tiste, ki zares verjamejo vanj.